Drage gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Faktor na TV3. Oddajo, kjer resnica boli, komentarji še bolj. Bliža se nam recesija, ki v zgodovini ni para. Ogromna preizkušnja, a hkrati velika priložnost za očiščenje in ponovni razmislek, kaj si Slovenci v resnici želimo. Švico ali Venezuelo. Tako kolumnist in politični analitik Mitja Iršič. Mi pa se bomo danes pogovarjali o tem, zakaj sprva malo utišana politična in medijska vojna med epidemijo koronavirusa zdaj že postaja vedno bolj glasna. Z menoj sta naša stalna komentatorja, nekdanji poslanec Marko Pavlišič in politični analitik Miran Videtič. Marko in Miran, lepo pozdravljena. Dobro večer. Zdaj, predno gremo v debato, bi vaju vprašal čisto osebno, kako zdaj vidva doživljata te dni? Marko, boš ti si... Meni na srečo delo omogoča delo od doma, to že preden je bilo to nekako zaukazano, smo to prakticirali, tako da pač delamo doma, grem kdaj pa na sprehod, tudi z biciklom, malo da vzdržujem kondicijo, ker pravijo, da je... Živiš pa v Ljubljani, ne? Zdaj, ne, jaz živim zraven v bližini Domžal, ne. Pazim, da se ne preveč ne približam, ko grem, bo rekel, po poti na sprehod, ne, na biciklu si tako ali pa tako sam, v trgovino pazim, da je dovolj velika razdalja in to je to, ne, v glavnem, ne. Miran, pa ti? Zoperen občutek, ne. Vse, kar je Marko povedal, je precej res, ne, in na koncu tudi neki osebni testi so predvsej, torej pridejo na plano neke zadeve, ki jih v nekih normalnih okoliščinah niti ne bi prepoznal. Tako da ne, ni prijeten občutek. A zdaj, če grem še malo tako, bom rekel še malo bolj, ne, noter v vaju. Zdaj, Marko, ti delaš v zasebnem podjetju, ne? Miran, ti delaš pa v državnem podjetju, ne? Nihče pa ni zdaj nekako v javnem sektorju od nas treh, pa me zanima, kdo je zdaj v tej krizi, pa v teh restrikcijah, ukrepe, ki se zdaj napovedujejo, pa v tem zlomu gospodarstva, pravzaprav najboljšem? Tisti, ki dela v javnem sektorju ali tisti, ki je v zasebnem? Že ves čas nekako velja, da v javnem sektorju je služba na nek način bolj varna, ne. Ampak so nižje plačajo, kako, ne? Ali ne, ja. Morda, kjer so nižje, kjer so više, ne, vsekakor so morda priložnosti za napredovanje nekako boljše v zasebnem sektorju, ampak definitivno je pa varnost službe v javnem sektorju višja in v takih časih prihajajoče oziroma napovedujoče se krize, ne, je to recimo bolj pomembno za posameznika, ne. Jaz se strinjam načeloma z Markom, zasebni sektor je absolutno ta moment precej na udaru, pa vendarle tudi, bom rekel, državno podjetje ali pa državno podjetje, v katerem sem jaz, odgovorno vodstvo, pa verjetno vsa odgovorna vodstva v državi, državnih podjetij bi morala glava vsaj malo boleti. In kar se mene tiče, je tako, ne, je opaziti, da management podjetja kar skrbi za to, kako izplavati iz tega ven. So pa mogoče majčkeno bolj na sigurnem, če lahko tako rečem, kot pa Marko kot zasebnik. Je pa tukaj treba poudariti to, ne, da v prvih bojnih linijah so delavci v zdravstvu, so trgovke za šalterju, kjer imajo zelo veliko stika z ljudmi, tudi še kakšni drugi poklici in njim gre vsa zahvala v teh časih. Absolutno. Zdaj, obetajo se še, pač ta kampanja poteka ostanimo doma, ne širimo virusa in tako dalje, ampak zdaj se obetajo še nekateri trši ukrepi, ne, ki tako nekako mejijo na izredno stanje, ne, ta močna karantena, ne. Zdaj prihaja ta ukrep, da več kot 5 ljudi se ne bo smelo skupaj zadrževati pač na odprtem prostoru, ne, na ulici, trgih, kjerkoli. Ampak to me zanima, ali bo to zdaj recimo za vaju 2, bo to spremenilo ta način vajne karantene, ki zdaj traja že približno, 14 dni? Recimo te nove restrikcije, ki se obetajo, oziroma ki bi danes naj stopile v veljavo. Za mene to v bistvu ne bo spremenilo nič, ne. Je pa se potrebno zavedati, da takšni dodatni ukrepi so potrebni, če ljudje ne spoštujejo tega, kar pač se nekako naloži in če ne razumejo, da dejansko s tem se rešuje življenja, ne. Vsi smo že slišali, da recimo v Srbiji, mislim, da so že pred dnevi uvedli policijsko uro, enostavno, ne. Ker enostavno ljudje tega niso spoštovali. Danes, ko sem se peljal sem,
slišal, da imajo v Avstriji in na Hrvaškem tudi že omejeno gibanje. Tako da očitno so te ukrepi potrebni, ker ljudje tega ne spoštujejo. Pa zakaj mislite, Marko, zakaj mislite, da ljudje nekako niso to zapopadli? No? Lej, ne vem, jaz bom rekel, morda sem jaz tudi bil malo skeptičen do teh ukrepov, dokler nisem videl tistega grafa, ki lepo pokaže, kaj je namen vseh teh ukrepov. Ne? Se pravi, nekako je namen je flatten the curve, da se število obolelih raztegne na daljši čas in je špica, koliko jih imaš ti v nekem trenutku obolelih, da je bistveno nižja. Ne? In če imamo še malo sreče zraven, bo ta špica toliko nizka, da bojo vsi potrebni oskrbe v zdravstveni oziroma v bolnicah to oskrbo dobili. Če pa gre to širjenje precej hitreje, potem je pa ta vrh nad sposobnostmi, ki jih lahko naše zdravstvo nudi in bo pač žal veliko ljudi ostalo brez ustrezne oskrbe, s tem bo pa tudi število mrtvih pač večje. Lej, jaz mislim, da v tej situaciji ni druge kot ukrepe stopnjevati. Ne? In zdaj kdorkoli bo v pretirani meri tukaj izpostavljal človekove pravice, jaz mislim, da je nevednež. Ne? Poglej, samo primer ti dam lahko. Ne? Italijanom je virus ušel v populacijo nad 70 in rezultati so grozni. Ne? Včeraj praktično 500 mrtvih, ne? Če je zaverjeti medijskemu poročanju. Tako da, ja, 475. Tam nekje, ja. Ampak, a veš, tako kot je že Marko omenil, ne, enostavno se mi zdi, da mi do prejšnjega tedna tudi sam, recimo, nisem jemal tega virusa tako resno, kot da bi kljub tem žrtvam že, oziroma mrtvim, ki so bile v Italiji. Na koncu koncev, če te najvišji organi v državi prepričujejo, da praktično ni hudo, da ne bo grozen, da ne rabimo, ne vem, zaščitnih mask, ne vem, enostavno si, ali pa vcepijo ti v glavo, da ta zadeva ni tako grozna. Morda en zanimiv pokazatelj tukaj je bil, na koliko novinarskih konferencah so povedali, da pri nas še ni nobenega okuženega. Ne? In s tem so v bistvu nekako, rečemo, krepili občutek, da sej morda bo pa virus obšel Slovenijo. Ne? Sej morda pa, v Italiji nekaj delajo narobe, zato se tam širi, ampak mi pa nimamo nobenega okuženega. Ne? In to se je, bo rekel, kar par novinarskih konferenc je ta podatek zelo jasno povedal. Mislim, s kakšnim namenom? Sej zdaj v principu že malo počasi vidim, ne, po odgovorih, da prihajamo v tole temo, današnjo temo, se pravi to politično klimo, ne, ki se dogaja tukaj ob koronavirusu, tej epidemiji. Ne. Pa zdaj, recimo, če povem svoje mnenje, sej Miran je to približno že nekako konkretno načel. Jaz recimo osebno se mi zdi, da je prejšnja vlada, Šarčeva vlada, naredila dva problema. Prvič je ustvarila nek vtis v javnosti, to, kar je Miran že povedal, da pravzaprav bo virus skoraj da obšel Slovenijo in da se tukaj ne bo nič zgodilo. Ne? In hkrati očitno ni poskrbela za dodatno medicinsko opremo. Ja, to smo kasneje izvedeli. Kako? Ja, te dve taki neki strateški napaki sta se po mojem zgodili. Lej, ampak zdaj me pravzaprav zanima vajno mnenje, če se strinjate, da se to zgodilo, zakaj je pravzaprav prišlo do tega? Jaz ne vem, zakaj se je podcenjevalo to, ampak še bolj kot vlada. Ne? Mislim, ker konec koncev ni bila dobena edina politična kampanja, ki je bila ta, da se je pač, ne vem, recimo Šarec pa še nekdo si je prizadeval, da predsednik vlade ne bi postal Janez Janša. Recimo, ja, ne, ampak... ti se poglej recimo tiskovne konference prejšnje vlade, pri katerih se mi je še najbolj zaskrbljen, ali pa deloval je vsaj najbolj zaskrbljen je bil minister Šabeder. Mi, če pogledamo danes, pa mogoče zaradi vtisa bom pretiraval, to so bili nasmejani obrazi direktorce Nacionalnega inštituta, sodelavk in podobno. Skratka, kot da se nas to ne tiče, da bo to nek vlak, ki bo prišel torej šibom preko Slovenije in mi bomo živeli življenje naprej. In kaj je najbolj strahotno ali pa nenavadno je to, da so tudi mediji padli v to. Ja, ne samo mediji, tudi te mnenjski voditelji. Ja, cel ta paket, medijski. Bom rekel, levice in pa tudi bom rekel, te, ki ustvarjajo klimo ali pa prenašajo torej obnašanje vlade na Twitterje in pa na vsa druga družbena omrežja. Tako je bilo, občutek je bil, da če si opozarjal,
da se zgodi tukaj epidemija, si bil naenkrat označen za desničarja in janšista. Ne, najmanj, kar se ti je lahko zgodilo, da si dobil priponko janšista. Ja, se pravim, to je bilo, ne. Celo idiota. Tako da enostavno je ta zgodba bila zamujena, da nas opozorijo, kaj se dejansko dogaja, da nas pripravijo in mene ne preseneča, da so se mulci še prejšnji teden ali pa mladina zbirala v parkih po, 10 pila, jedla, se zabavala. Ja, v soboto dopoldne, par dni nazaj je bilo v Ljubljani težko dobiti mizo tam na soncu, ob Ljubljanici. Ampak veš, ben se ni zavedel, zdaj lahko mi rečeš, da pretiravam, ampak ben se ni zavedel, da jaz recimo pri 46 letih ali pa mlajši smo lahko potencialni morilci enega 70-75-letnika z krhkim imunskim sistemom. Enostavno ni bilo tega povedano in tle je bila narejena ta osnovna napaka. Zdaj, a je to strah pred tem, da se niso znali soočiti zadevo? Enostavno, a veš, tudi ta občutek potem, da so na koncu čakali spremembo vlade, in ne vem, nismo bili pripravljeni lepo na to zgodbo. Kako pa to, se strinjaš, Marko, s to tezo, da nismo se, psihološko se nismo preprosto pripravili, tudi po zaslugi vlade? Sej resnici ljubo, a smo na tako globalno epidemijo sploh lahko dobro pripravljeni. Marko, mislim, tukaj grejo čisto kvalitete, posameznih voditeljev pride do izraza. Jaz, prejšnjega predsednika vlade nisem pač štel kot visoko kompetentnega in se mi zdi, da v tem primeru je to nekako potrdil. Zdaj, čist učitati v celoti, pa tudi, težko je biti pripravljen na te zadeve, ampak gre pa tukaj za take čist majhna dejanja, kot je bilo recimo to z temi zaščitnimi maskami. Ja, prav je, da se maske iz blagovnih rezerv sprostijo. Ampak Marko, se spomniš, najprej bilo rečeno, ker ni bilo mask, očitno so se zavedali, da nimajo mask in so preprosto lansirali v medije, da maske niso potrebne, oziroma da ne koristijo. Ampak tudi pol, ko so jih sprostili, recimo iz blagovnih rezerv, valjda prva stvar, ki jo rečeš, takoj je treba nabaviti nove zaloge, ne pa do konca leta enkrat. Je že Oreng pluskal, mi, ki smo Kitajcem dali, kar je sicer, bom rekel, je solidarnostno všečno, ampak mi, ki smo Kitajcem to poslali, je praktično ta virus že pljuskal po Evropi. V Italiji so šteli mrtve že. Italija je sosedna država. Se pravičujem, zdaj imamo še 10 sekund v glasu. Malo bi nam moglo zasvetiti, Halo, kaj pa, če se nam kaj zgodi, Moralo, absolutno. Dobro, Miran pa Marko, se vrnemo k tej temi takoj po glasih. Dobrodošli nazaj v oddajo Faktor. Z mano sta Marko Pavliščič in pa Miran Vidič. Pogovarjamo se pa o teh političnih implikacijah epidemije koronavirusa. Zdaj, malo smo reševali to, zakaj nas je pravzaprav prejšnja Šarčeva vlada tako psihološko pripravila, da nismo verjeli, da bo to resna epidemija. Zdaj, Marko, to me zanima, to smo se zdaj tudi malo pogovarjali med temi oglasi, pa nas nihče ni mogel slišati, ampak prav je, da povemo tudi gledalkam pa gledalcem. Zdaj, ti si načel neko tezo o tem, ali je Šarec tudi osebno resnično verjel v tem, da se nas bo virus izognil. Ja, meni, kako je delovalo... Ampak danes, ker si že razpoložen za to, da braniš bivšega predsednika vlade, kar povej, pač to, kar misliš. Meni je delovalo, da on dejansko ni verjel, da ni verjel, kakšni gabariti so tega problema. Ni hotel verjeti, kako? Je bistvena razlika, vseeno gre z drugim tukaj. Za nas analitike je pač pomembno malo to, se veš, ti nočeš verjeti, pa pač ne slišiš, kar nočeš slišati in gre tako dalje. Ampak a je to, bom rekel, dovoljeno, da predsednik vlade recimo ne verjame nekaj, kar lahko zadane 2 milijona ljudi?
Mislim, sej ni, morda pa tudi zato več ni predsednik vlade. Ne? Ja, morda, ja. Veš, sej on je dejansko sestavil vlado, v tem letu pa še malo mu je uspelo, bo rekel, razjeziti vse koalicijske partnerje do te točke, da vlada več ni mogla funkcionirati. Ne? Sej tudi to ima neko osnovo, ne? In pač za veliki finale je vrgel puško v koruzo. Ne? Tako da meni se zdi vse to kar lepo nadaljevanje njegovega siceršnjega dela. Ne? Tudi, če pogledamo recimo novinarske konference. Logično nadaljevanje, kako ne? Ja, tako. Tudi če pogledamo recimo novinarske konference, ki so jih na začetku imeli, ko se je pač v Italiji začela pojavljati resnejša kriza, ne? Mislim, da Šarec ni bil prisoten, ni bil na teh prvih parih novinarskih konferencah prisoten, ker že s svojo prisotnostjo tam bi dal temu neko dodatno težo, ne? Recimo. Je pa tudi potem nastopilo neko obdobje, ker smo imeli dva predsednika vlade, tako kot imamo ta unikum v Sloveniji, ker je že Janša neki delu, oziroma neki narekoval neke poteze, tudi javno preko Twitterja, Šarec je pa dejansko vodil vlado, ker Janša takrat še ni imel vlade. In mislim, da sta bila takrat na eni novinarski konferenci celo oba dva skupaj in sta se super dopolnjevala. Ampak kasneje je pa prišlo do tega, da naj bi Šarec nekatere stvari, ki jih je Janša pač hotel narediti, svetoval, karkoli, blokiral. Ne? O tem je tudi Janša takrat govoril v tistem nastopnem govoru, ko je bila njegova vlada potem imenovana na petek 13. Če ga smem še malo upravičiti tukaj. Ne? Nekoč, mislim, enkrat mi je bivši minister razlagal, kako je zanimivo, ko si nekaj časa minister in živiš poln adrenalina, stalno se nekaj dogaja, ne? Potem pa v enem trenutku več nisi minister. Ne? In se življenje čez noč totalno spremeni in ne veš več, kaj bi počel sam s sabo. Ne? In bo rekel, Šarec je po mojem doživel tudi del tega in nekako normalna reakcija je, da potem nekako hočeš še vedno nekaj, ne vem, pametovati, pa nekaj delati, pa tako dalje, ne? Ni lepo, jaz bi mu močno prijateljsko svetoval, da da zdaj recimo en mesec mir, ne, pa se umakne, ampak je pa čisto človeško to. Lej, na tvoje vprašanje, Bojan, o tem je osebno, težko je vedeti, ne, kaj je on verjel, kaj ni. Mogoče, Marko ga je branil, jaz ga bom mogoče še za korak bolj, ampak ne do konca. Skratka, vprašanje je tudi, kakšna poročila in sporočila je on od nekih strokovnih služb dobival glede tega virusa. Jaz, če pogledam recimo ta NIJZ, sicer je treba vedeti z določeno distanco, morajo to ljudje jemati, nisem zdravnik, ampak vendarle, ko si spremljal ta poročila tega NIJZ, niso bila zaskrbljujoča, bom blag. Tako da vprašanje tudi, kakšno sporočilo je prihajalo do samega predsednika vlade. Potem pa, ko je zadeva postala resna, ne, če se mene vpraša, jaz ne bom sicer pristaš teorije zarot, ampak tisti prvi primer se mi zdi, da je bil že kakšen dan prej ali pa 2 ali pa 3. Mislim, javno so ga povedali takrat. Ja, seveda, ja. No, jaz mislim, da je bil še kakšen dan prej, no. Ampak da se je čakal. Potem pa je Šarec deloval kdo pa ukaže izgubljeno. Miran, če prav, da se čaka, kdo lahko ukaže to čakanje? Pa se vprašanje, če gre tle za ukaz, ne? Tle se gre za, po moje, da se prikupijo, ne? Na koncu tudi te neki uradniki, ali pa da ne grejo... Ja, to je neka taka inercija pa to, ne? Ja, po moje, da je že tle ta blokada naštimana, da se ne ukazuje. Samocenzura, ne? Samocenzura, recimo, ne? Potem pa, če nadaljujem, se mi je pa zdaj bivši predsednik vlade predvsem izgubljen, ne? Strahopeten, izgubljen in da je občutek, da je komaj čakal, da preda oblast. In potem, kar vidimo zdaj upravičeno. No? Ker že ta začetek Janševe vlade, pa ti veš, Bojan, da jaz nisem ravno nek goreč pristaš desnih vlad, pa vendarle v tem primeru moram reči, da je že sam vstop v boj s to krizo povsem na drugem nivoju, kot je to izgledalo pod Šarcem. In tudi lahko ti potrdim z ministri, s katerimi imam jaz kontakt in pa z ekipami, s katerimi, torej ministerskimi sodelavci, s katerimi imam kontakt, ljudje delajo res trdo. Ja, jaz sem včeraj govoril z enim ministrom, ne, zdaj se bi lahko pohvalil, da je on mene klical, ampak to ni tako pomembno. No. Ampak rekel mi je, ker sem ga vprašal, kako zdaj pač dela, od kdaj do kdaj je ta delovni čas, mi je rekel od 7 zjutraj do 24 nič večer. Približno tako zgleda, ne?
zdaj, ne, v tej situaciji. No? Ampak, a si lahko zdaj recimo predstavimo, ne, kaj bi bilo, recimo, če zdaj ne bi bil predsednik vlade Janša, ampak bi bil recimo Šarec? Kako bi izgledala stvar? Ali pa šlo še bolj grozno, da bi bile volitve, ne? Ja, pustimo, jaz mislim, v Franciji so volitve celo prekinili lokalne, prvi krog se speljali, potem so bili prekinili. Če bi ostala Šarčeva vlada, ne, enostavno edini človek, ki je kazal ali pa ki je s svojimi gestami z besedo pokazal neko stanje, ki naj bi bilo bolj grozno, kot so ga predstavljali javno, je bil Šabeder, pa še to čist na koncu. Ampak, a si predstavljaš to tvoje vprašanje, ne? Se pravi... Ne, ker se včasih si sam postavil to vprašanje. Kaj bi bilo, ne? Oni bi verjetno še en teden vlekli s temi 1700 maskami v skladišču in čez noč, ne? Se pravi, zdravstveni delavci kličejo, čez 2 uri bo zmanjkalo, čez 3 ure bo zmanjkalo, čez en dan bo zmanjkalo. Ne predstavljam si. Jaz si Šarčeve vlade v tej situaciji manjšinske z levico, skratka, ne. Hvala Bogu. Zdaj se je vnela že ta politični spopad, to se zdaj vidi. Mogoče je bilo nekaj dni malo zatišja, ampak bil je ta vikend, danes je četrtek, zdaj je pa v bistvu že na polno udajal. No? Recimo zdaj, če pogledamo tukaj na 2 tvita, bom prosil zdaj kolege veži, da je pokažejo. Najprej recimo tale Rafael Zupančič, zdaj gospod je sicer invalid, ampak je kar medijsko zelo znan, bil je včasih kolumnist nacionalne televizije. Vidimo tukaj recimo kaj on tvita, boljše virus kot recimo Janša. Ampak to ni šala, mislim, da je to šala. To je lahko tvit zagrenjenega človeka. Pa hočem povedati to, da nima teh, ki mu sledijo in ko to odobravajo. Pa če potem pogledamo recimo naslednji tvit, pa bom potem prosil, da komentiramo recimo Uroša Javšovca, prejšnjega generalnega sekretarja Socialnih demokratov, on je recimo objavil, če je ta tvit, bi prosil, da ga pogledamo. Zdaj, te tvite, Janez Janši in njegovi vladi ne verjamem čisto nič. Kaj recimo vam v tej situaciji povedo takšni tviti? Po meni takšen tvit pomeni enostavno, da se ljudje še vedno ne zavedajo, kako resna je ta situacija. Ker takšen tvit v bistvu relativizira stanje, v katerem smo. Nekako na nek način hoče povedati, da se je nek virus tukaj okoli, ampak naš glavni problem je pa Janez Janša in to, da je on predsednik vlade. To, kar bo rekel, da se ljudje ne smejo več družiti in tako dalje, to sploh ni namenjeno temu, da bi se zaustavilo širjenje virusa, ampak je dejansko namenjeno temu, da bo lahko on vladal dalje. Mislim, skratka, te ljudje se enostavno ne zavedajo, da je situacija resna. Da v Italiji imajo namesto 2 strani usmrtnic 10 strani usmrtnic in da nas to lahko komot doleti. Bo rekel, sej prav je, da obstaja neka kritika vlade, prav je, da pogledamo, kaj dela, ampak zato bomo imeli čas čez 1 mesec, čez 2 meseca in tako dalje. Ta trenutek moramo te ukrepe... Marko, če te jaz prav razumem, ni konsenza političnega, kljub recimo tistemu nastopu Dejana Židana, ki je bil zelo tako, kako bi rekel, se mi zdi racionalen pa odgovoren takrat v petek, ko se je volila vlada Janeza Janše, očitno ni nekega konsenza, da bi se zdaj recimo, da bi se dal mandat tej vladi, pa da spelje recimo zdaj to bitko s tem virusom, ali kako? To so, bo rekel, vseeno so to tviti posameznikov, In očitno je veliki... Tvit Uroša Javšovca ima težo, on je, bom rekel, vplivan socialdemokrat, tako da težko je govoriti, da je navaden državljan. Jaz sem upam, da gleda to oddajo in da se bo upravičil za to in bo povedal, da pač dajmo ljudje spoštovati te ukrepe, ker so smiselni in ker so pomagali že v drugih državah in bojo pomagali tudi pri nas. Sam pogledaj, če še enkrat vrnemo na tisti tvit od tega gospoda Zupančiča, da ga še enkrat pogledamo. Kot to sneš, da to ni šala, ker gospod se ne šali, ampak odkot pa zapravo lahko recimo pride takšna logika, leta 2020 v tej situaciji, da je boljši virus kot recimo nek predsednik neke vlade, ki je dobro, desničar. Bojan, to ni čudno, ta spolarizirana družba, kot je pri nas še vedno in verjetno še nekaj časa bo, je celo bolj brutalna na tem nivoju, bom rekel, navadnih ljudi.
v tem primeru tviterašov. To so malo mnenjski voditelji, niso to čisto navadni ljudje. Ne vem, če je Rafael Zupančič mnenjski voditelj. Ja, če nekdo objavlja recimo neke kolumne na državni televiziji, MMC-ju, nisi čisto navaden človek. Ne? Dobro, se strinjam, ampak enostavno ni pa zdaj decision maker, politični decision maker. To se pa strinjam, Mene bolj skrbi recimo tweet, mislim, ali pa skrbi, Uroša, jaz ga poznam, on je sicer res zaprisežen socialdemokrat in verjetno je v tej situaciji samo neučakan, ker verjetno tako kot mnogim na levici tudi njemu ne paše ta, bom rekel, desna vlada. Celo mogoče legitimno, je pa nevarno za ta čas. No? Nevarno v kakšnem smislu? Nevarno, da se poziva vlado, ki je praktično, ali pa da se vlado, ki je praktično en teden v sedlu, ali pa da se jo ocenjuje kot nezaupanja vredna, čeprav, bodimo pošteni, prvi ukrepi te vlade so šli v pozitivno smer in enostavno jaz si ne predstavljam, da bi šlo mimo to brez tega, kar se zdaj dogaja. Ne? Ob strani zdaj vsa ta tuljenja o človekovih pravicah, ampak enostavno jaz ta moment tej vladi zaupam. To se pravi, recimo, zdaj, če bi ta vlada, naprimer, hipotetično rečemo, recimo, se odločila za neke vrste izredno stanje, čeprav vse to, kar se že dogaja, te obejitve, so na nek način izredno stanje, če rečemo zdaj karantena in tako dalje. A bi to Slovenci večinsko sprejeli, recimo tako, kot sprejemajo v Avstriji, tam sem videl eno anketo, kjer 94% ljudi pač sprejema zdaj to delno omejitev teh človekovih pravic. Verjetno javnomnenjske ankete bojo pokazale nekaj, zdaj vprašanje tudi, kdo jih bo delal, ampak jaz mislim, ljudje na ulici so prestrašeni, rabijo oblast, ki jim bo vlila zaupanja, ki jim bo tudi povedala, kako naj v teh kriznih momentih živijo in enostavno jaz si ne predstavljam, da bi bilo drugače, da teh ukrepov ne bi bilo, ker v končni fazi še vedno imaš število ljudi, ki tega ne bojo spoštovali, združili se bojo. Pozivi so, moja ocena je, da so pozivi kar v pravo smer. Jaz verjamem, da bi ljudje večinsko sprejeli in sprejemajo te ukrepe, ki jih ta vlada pripravlja oziroma jih daje ven, vedno pa bodo v družbi obstajali posamezniki ali pa manjše skupine, ki bodo probale kakršnokoli tragedijo obrniti v svoj politični dobiček. Ne? In temu so namenjeni tudi te tviti, ki pač so bili prikazani. Ne? In ja, takšni posamezniki bojo vedno obstajali. Zdaj, s tem pač je treba živeti. Verjamem pa, da ljudje večinsko to sprejemajo in bojo sprejemali še naprej, ker situacija je resna. Mogoče sem ta stavek bojen še. Sej ta stavek v nekih normalnih okoliščinah, Urošov govorim, zdaj ne bi bil prav nič sporen. Gre se za to, politični boj, bla, bla, bla. Ampak, a veš, tak tweet lahko potegne, ne vem, pretiravam, 100 SD-jevih članov in grejo na ulice, ne verjame. Družijo se, en okužen, dva okužen, tri okužen. V tem kontekstu pravim, da je nevaren. Zdaj, poglejmo zdaj še en tretji tweet evropskega poslanca Milana Brgleza, na katerega je sicer naš današnji gost pa komentator Marko Pavlišič že odgovarjal, ampak je zanimiv zaradi tega, ker kaže na, kako bi rekel, na neko smer, s katero hočejo nekateri recimo kovati nek politični kapital. Zdaj, ti si ocenil, Marko, ta tweet kot nekako politikanstvo. Se tudi je to politikanstvo čisto, ne? Ja, jaz nimam popolnoma... Zakaj si čutil potrebo, da na to reagiraš? Ja, jaz v izjemnih časih, ki so potrebni pač izjemni ukrepi. In ja, čisto možno je, da bo kakšen ukrep šel preko meje zakonitosti in preko meje ustavnosti, ne bo to prvič. Jaz mislim, da pa tega demokracijo treba spoštovati. Mene sam, kar me moti pri gospodu Brglezu, je to, da on konkretno našteje, kje je bila zdaj, kje se je šlo, tako kot ne bi se smelo iti. Se strinjam, in jaz tudi močno zagovarjam to, da je treba spoštovati ustavo in demokracijo, ampak smo imeli že v preteklosti, recimo, ko je bila begunska kriza, se je vojska aktivirala, posebej zakon kasneje popravljali, pa podobne zadeve. Tako da tukaj vseeno, mi smo mlada demokracija, malenkost neke fleksibilnosti potrebujemo in se mi zdi prav, da se na morebitne takšne ukrepe tudi upozori z tega vidika, ampak naj bo konkreten. Gospod pa tu
tukaj gospod Brglez, pa tukaj je nekaj splošno govoril o nečem, da je morda nekaj narobe oziroma nič konkretnega ne pove. Ne? In tukaj, ampak kaj hoče pa se pa on s tem povedati? Ne vem, kaj hoče povedati, ampak marsikdo bi to lahko razumel, da je morda že sam ukrep, ne vem, omejevanje gibanja, ne? Da je že to samo po sebi ustavno sporno in bi šel recimo mirno ven s prijatelji na pir. Ne? Če ne pove konkretno, kaj ima v mislih, potem je lahko interpretacija tega, bom rekel, zelo široka, kar morda njemu ustreza in to sem pač jaz ocenil. Ampak to imajo očitno ti evropski poslanci, ko so izvoljeni, dobijo nek mušta za to, ker sem videl, da gospa Fajonova ima podobne tvite, nič se kaj dosti ne razlikujejo od tega, kar pač tvita Brglez. Kar neki nasplošno, pa so hkrati že vsebujejo ti tviti neke vrste očitke. Kako ti to vidiš? Veš kaj, prvo sem ta tvit, mislim, kot je Marko rekel, to je pavšalno. Ampak so note očitki, ne? Ja, seveda. Jaz omenjenega gospoda nisem nikoli do zdaj slišal, pa se mu upravičujem, če je kdaj izrekel kaj takega, glede na to, da je Slovenija tudi socialna država po ustavi. Nikoli ga nisem slišal, da je bil kritik zdravstvenega, torej, bom rekel, razmer v zdravstvu. Nikoli ga nisem slišal, da je bil kritik tega, da se denar, ki bi bil lahko namenjen bolanim, oskrbe potrebnim, pretaka v neke zasebne žepe. Imel je celo kolegico, zdravstveno ministrico, ki je za čakalne vrste namenila, koliko takrat, 30-36 milijonov, pa kakor mi pravijo poznavalci, evra niso videli te vrste od tistega, kar je dala. Vsi drugi z jahtami na Hrvaškem pa mnogo tega denarja. Torej so ga videli. Tako da, pavšalno. Obtožbe. Gre se za to, da nimajo konkretnih, bom rekel, teh nekih očitkov in, veš, potem je pa lepo iz Bruslja ali pa domače pisarne v Ljubljani pisati neke pavšalne obtožbe na neke ljudi, ki pa se ta moment trudijo, da zagotovijo in mogoče res, mogoče, ne vem, bo nek ukrep, ki bo prepovedal, ne vem, zbiranje več kot 5 ljudi, po njihovo ocenjen za radikalen, je pa dejstvo, da bojo oni to, kot je Marko napisal, izkoristili v navadno politikanstvo, ne pa v skrb za ljudi. Predsednik države bo odpahal, nekako ga ni, ne? Ne, jaz mislim, da se je oglasil takrat, ko se je mogel oglasiti. Poskušal je pomiriti ljudi. Zame je bila ta njegov vstop v medije dovoljšen za nekaj časa, zdaj pa prepušča izvršni oblasti, da ureja razmere. Kako pa ti vidiš Pahorja? Jaz mislim, da se je enkrat oglasil ali pa bil celo en video, da si roke umiva ali nekaj takšnega, kaj veliko pa tudi jaz nisem zasledil. Moram ti to reči, nisem hotel takoj zdaj vskočiti, ampak oglasil se je šele potem, ko so prišli pritiski iz socialnih omrežij, zakaj je tiho. Potem je napovedal in se čez nekaj ur oglasil. Ko bomo pošteni. Pahorju nasplošno so v zadnjem času kar precej očitali, da se premalo oglaša. Zdaj jaz upam, da si lahko ta njegov molk razlagamo, kot da se strinja s tem, da vlada sprejema dobre ukrepe in da tukaj, bom rekel, ne želi še dodatno mešati štren. Bi bilo pa lepo, da bo rekel, tudi sam podpre te ukrepe. Mogoče je pa s tem molkom jih že podprl. Kdo mu uči 10 odgovorili? Očitno nima zapovedati kaj kontra tem ukrepom. Zdaj ne moramo pa tudi, ko se pogovarjamo konkretno o teh, mimo Zorana Jankovića, zakaj recimo po vašem mnenju se je Zoran Janković tako upiral, pa res je dobesedno fizično upiral temu, da se zaprejo lokali v Ljubljani, čeprav je recimo njegov kolega v Mariboru, Sašo Račenović, že 24 ur prej, 48 ur prej, samo iniciativno šel zapirati lokale, pa še nekateri drugi župani po Sloveniji. Največ zbiram pa je bilo ravno po teh ljubljanskih lokalih. Človeku z domišljijo bi verjetno vse sorte prišlo na misel, ampak dajmo reči, da enostavno mogoče je kockar na tem področju, da enostavno ga je prazna Ljubljana prisilila v to, da bo začel razmišljati drugače. Jaz si drugače ne znam predstavljati tega Jankovićevega
torej ne poziva. Sploh je tudi popolnoma pasiv, mrkno je, ne, v bistvu, kar bi se popolnoma zgubil. Sicer tam so določene stvari, ponudba celice, UKC-jev in podobno, ampak na tem družabnem področju pa mislim, da je padel na celi črti. Ne? Namesto, da bi odreagiral kot najboljši menedžer v državi, ne, za kar se ima, mislim, da je tle šel popolnoma v drugo smer. Kakšni so pa motivi, pa lahko samo domnevamo. Jaz lahko samo upam tukaj, ker vem, samo upam lahko, da ne daje prednost dobičku pred zdravjem ljudi. Ne, špekuliralo se je o tem, da pravzaprav lokalno noče zapreti, ker naj bi bil sam udeležen v nekih dobičkih, najemninah in podobnih stvari. Jaz iskreno upam, da temu ni tako. Ja, mislijo marsikaj, ne. Kako? Ne. Ljudje z domišljijo si lahko mislijo marsikaj, je pa dejstvo, da meni je to nerazumno. Pa vendarle, veš, kaj poziv Jankovića se sliši, ne? Vsaj Ljubljani. No, se zato jaz bi pričakoval, recimo, da se bo postavil v prve vrste, ne? Bi lahko tej vladi, mogoče je pa tudi to, da ne želi pomagati tej vladi, ne? S takimi pozivi, ki bi se slišali. Mislim, oprosti, ampak sej tukaj ne gre za vlado, ne? Tukaj gre za... gre, ne, Marko, lej, oprosti. Tukaj gre za tiste ljudi, ki so na usmrtnicah v Bergamu, na 10 stranih usmrtnic, in to so ljudje nad 75 let, za njihova življenja. Podcenjujemo. To vse drži, samo imamo občutek po tem, kako se stopnjuje po teh socialnih omrežjih in po medijih. Ta politični spopad se mi zdi, da gre za vlado. Marko, podcenjuješ ta pogled zapriseženih levičarjev do vlade Janeza Janše. Sej sem že prej mislim, da Marko to ne podcenjuje. Da marsikdo bo krizne razmere izkoristil za, bo neko, nabiranje političnih točk. Tu sploh ni nobenega dvoma. Kako daleč pa po vajni oceni recimo lahko gre to stopnjevanje tega tudi že javnega političnega spopada, zdaj, ne? Ja, ne vem, kje je številka, so si umejili, ne vem, na 50 mrtvih, 100 mrtvih, pa da se bojo potem znormalizirali in mogoče začeli... Ne vem, kaj pa, če bo šlo v obratno smer? Mislim, da je tudi možno, da se gre v rušenje? Poglej, ne verjamem. Enostavno, jaz mislim, da samo popravljajo škodo, ki jim jo je povzročil Šarec s svojim odstopom in praktično tudi izkoriščajo ta koronavirus, da ne bi slučajno prišlo do tega, da se Janša povzpne na neke številke, ki bi se zacementirali. Tam 52, pretiravamo. Koliko je Boris Johnson, kako? Da se recimo pogled na to vlado zacementira kot nek uspešen. Potem bo Levica težko v 2 letih spreobrnila, glede na to, da nas še čaka predsedovanje Evropske unije, kjer pa je Janša že pokazal, da zna to odpeljati zelo kvalitetno. Marko, to bi kar znal stati, nekaj je zdaj Miran povedal, ne? Ja, vsekakor. Če še odgovorim na ono, kar si prej vprašal, roko na srce, ta trenutek si vlade voditi ne želi noben, ne? Da bi zdaj... Pa tudi Janše je žal, kako mislite? Mislim, Janše sploh nima, po mojem, on nima časa razmišljati o tem, ali bi ali ne. On mora zdaj tam delati in delajo in sprejemajo ukrepe, tako da on, po mojem, o tem sploh nima časa razmišljati, kaj bi pa kaj ne bi, ampak drugi, ki pa imajo čas razmišljati o tem, pa definitivno si noben ne želi v tem trenutku, bo rekel, rušiti vlade, da bi jo morda moral celo prevzeti ali pa da bi šli morda na volitve. Definitivno ne. Res pa je, da verjetno ljudje vprašanje, koliko bomo te vladi hvaležni za te ukrepe, ki so. Kakšni demonstraciji pa to pa ne pričakujete? Še, ne? Ne, zaenkrat. Čeprav pozivi so bili, ne? Nekaj že. Ja, preden je prišla koronavirus. Sramežljivi. Ampak, mislim pa, da takoj, ko bo ta kriza rešena, da bomo tudi tega bili deležni. Dobro, Miran, Tizbo brutalno. Skratka, s temi besedami zaključimo zelo brutalno, kot je rekel Miran. Ja, Miran, Marko, najlepša hvala, da ste danes prišla v studio za vajne komentarje. To je bil današnji že 415. koronavirus faktor. Mi pa se vidimo spet prihodnji ponedeljek ob istem času in seveda ne pozabite, ostanite zdravi.